Prva Mojzesova knjiga, 12. poglavje. In Gospod je rekel Abramu: Pojdi iz svoje dežele in od svojega sorodstva in iz hiše svojega očeta v deželo, ki ti jo pokažem. In storil te bom velik narod in te blagoslovil in poveličam tvoje ime in v blagoslov bodi. In blagoslovil bom nje, ki blagoslavljajo tebe, in kdor te preklinja, njega bom preklel, in blagoslovljene bodo v tebi vse rodovine zemlje. In Abram se napoti, kakor mu je bil zapovedal Gospod, in Lot je šel z njim. Imel pa je Abram 75 let, ko je potoval iz Harana. Vzame namreč Abram Sarajo, svojo ženo, in Lota, sina svojega brata, z vsem svojim premoženjem, katero so pridelali, in z dušami, ki so jih pridobili v Haranu, in odpotujejo, da bi šli v kanaansko pokrajino. In prišli so v kanaansko deželo. In Abram preide deželo do kraja Sihema, do Morejevega hrasta. Bival je pa tedaj Kanaanec v deželi. In Gospod se prikaže Abramu ter mu reče: Tvojemu potomstvu hočem dati to deželo. Abram pa postavi tam oltar Gospodu, ki se mu je bil prikazal. In napoti se v to gorovje proti vzhodni strani Betela in postavi svoj šotor. Betel mu je bil od zahoda in Aj od vzhoda. In postavi tam oltar Gospodu in klical je Gospodovo ime. Potem je potoval Abram dalje v južno stran. Bila je pa lakota v deželi, zatorej gre Abram dol v Egipt, da bi tam tujčeval. Zakaj huda lakota je bila v deželi? In ko je bil že blizu, da pride v Egipt, reče Saraji, svoji ženi: Glej, vem, da si žena lepe postave. Lahko se zgodi, ko te zagledajo Egipčani in reko, ta je njegova žena, da me ubijejo, tebe pa ohranijo živo. Reci, prosim, da si moja sestra, da mi bo dobro zaradi tebe in da bom živel za voljo tebe. In zgodi se, ko je prišel Abram v Egipt, da so videli Egipčani ženo, da je silno lepa. In videli so jo faraonovi knezi in so jo hvalili pred faraonom, in žena je bila vzeta v faraonovo hišo. Ta je Abramu dobro storil zaradi nje, tako da je imel ovac ter volov in oslov ter hlapcev in dekel in velblodov. Toda Gospod udari z velikimi stiskami faraona in njegovo hišo zaradi Saraje, Abramove žene. In pokliče faraon Abrama ter reče: Kaj si mi to storil? Zakaj mi nisi povedal, da je ta tvoja žena? Zakaj si rekel: Sestra je moja? In vzel sem jo, da mi bodi žena. In sedaj, glej, tu imaš svojo ženo. Vzemi jo in odidi. Tedaj ukaže faraon zanj možem, da so ga spremili in njegovo ženo in vse, kar je imel.